predavanje Prehrana v Ajurvedi v knjižnici Dravograd. Občni zbor Združenja borcev za ohranjanje vrednot NOB. Spominska svečanost pri Junčku. Proslava ob dnevu žena. Ob dnevu civilne zaščite podeljena priznanja in značke. Otvoritev razstave članov fotokluba Koroške. Lovci razstavljajo v dvorcu Bukovje. Lepo pozdravljeni. Današnji obzornik začenjamo z nekoliko starejšimi novicami. 25. februarja je v knjižnici Dravograd potekalo predavanje o prehrani v Ajurvedi. Ajurveda je tradicionalna oblika zdravljenja v Indiji. Beseda Ajurveda v prevodu pomeni umetnost dolgega življenja in je izjemno cenjena po vsem svetu. Gre za celovit pristop k zdravljenju in predvsem ohranjanju zdravja. Omenjeno predavanje sta imela diagnostika Maharishi Ajurvede, Gregor Obronek in njegova žena Jolanda, organizirala pa ga je Silvija Lepener-Breznik iz cvetličarne Mimoza. Hrana je eden izmed osnovnih pogojev za zdravo življenje. Še posebno mesto ima v Ajurvedi. Pomemben je izbor hrane, način priprave ter samo uživanje. Drži. Hrana je v življenju in protko v Ajurvedi zelo pomembna. Pomembna je ne le kot živilo, ampak kot način, da prinesemo ravnovesje v našo fiziologijo. Torej ne samo, da se počutimo dobri, sitostni, ampak tudi zdravi. In Ajurveda ima posebnost v tem, da nikoli živilo ne obravnava, to je dobro, to ni dobro in ni univerzalnih pravil. Naprimer, nekaj je dobro za vse oziroma nekaj ni dobro za vse, ampak je prilagojena vsakemu posamezniku posebej. Prej sva se pogovarjala in ste omenili, da tudi živilo, ki sicer ni po ajurvedi dobro, kot naprimer krompir, lahko mi spremenimo z dodajanjem začimb. Zdaj, Evropejci oziroma Slovenci nekako uporabljamo tistih par šest začimb, recimo, ostalih že skoraj ne poznamo. Drži. Seveda, imamo hrano oziroma živila, ki so lahko tudi teže prebavljiva. Imamo živila, recimo, ki napihujejo. Živila, ki niso recimo dobra za določen tip fiziologije. Torej, večino živil lahko tudi spremenimo po kakovosti oziroma po delovanju tudi z začimbami. Torej, uporaba začimb v Ajurvedi ima zelo, zelo pomembno vlogo. Seveda mi bomo na predavanjih izvedeli, oziroma vašem predavanju izvedeli veliko več. Za tiste, ki zdaj vašemu predavanju ne bodo mogli prisostvovati, zdaj pravzaprav nisva veliko povedala, je pa zelo veliko v knjigi, ki jo držite v rokah. Drži. V roke držim, lahko rečem, eno najboljših, oziroma zagotovo najboljšo knjigo o kuhanju, oziroma kuharico, ki ni samo kuharica, ampak je hkrati tudi neke vrste priročnik, iz katerega se lahko naučite osnove ajurvede in začnete samostojno kuhati. Knjiga je zelo bogata, ima več receptov, kolikor ste sposobni v enem letu sploh skuhati iz te knjige. Tako da. Samo še to, moramo postati vegetarijanci, da se prehranjujemo po ajurvedi? Ne, ni potrebno. Tudi v Ajurvedi se govori o mesu. Je pa res, da je ta knjiga napisana za prehrano, ki ne vključuje mesa. In zagotovo vsi, ki poskusijo hrano, ki je opisana v tej knjigi, nekako pozabijo na meso in vidijo, da ni meso tista glavna sestavina, o kateri se vrti obrok. Znan rek pravi, narod, ki ne spoštuje svoje preteklosti, nima svoje prihodnosti. V Združenju borcev za ohranjanje vrednot narodno-osvobodilnega boja Dravograd so na rednem letnem občnem zboru potrjevali svoje minulo delo in svoj program v letu 2015. Govora pa je bilo tudi o rdeči zvezdi. Rdeča zvezda za večino slovenskega naroda pomeni simbol svobode, upora proti nacifasističnim okupatorjem in njihovim sodelavcem v letih 1941–1945. Ta simbol je povezan s koreninami slovenske državnosti, ki smo jo Slovenci dočakali v letu 1991 po osamosvojitveni vojni.
S temi besedami sta v zaključnih nagovorih sklenila predsednik Združenja veteranov vojne za Slovenijo Hermen Jeseničnik in poslanec v Državnem zboru Republike Slovenije Beno Kopmajer. Člani Zveze borcev za ohranjanje vrednot narodno-osvobodilnega boja so se zbrali v avli osnovne šole neznanih talcev v Dravogradu na rednem letnem občnem zboru, na katerem so ocenili svoje delo v letu 2014. Vinko Krajnc je z aktivnostjo članstva zelo zadovoljen, kar se izkazuje predvsem z obiski na spominskih slovesnosti. S takšno aktivnostjo želijo nadaljevati in seveda vključevati čim več novih in mlajših članov, na katere želijo prenašati vrednote, ki so jih gojili partizani v času narodno-osvobodilnega boja. Na območju Dravograda je 26 spominskih obeležij, kar je za občino Dravograd v primerjavi z drugimi občinami po Sloveniji veliko število. Vsi pomniki, spominska obeležja pa so lepo urejena in za katere skrbi tudi posebna komisija znotraj organizacije. Območno združenje Zveze borcev Dravograd združuje preko 250 članov in v preteklem letu se jim je pridružilo kar 15 novih članov, je poudaril predsednik Vinko Krajnc in s takšnim trendom pridobivanja članstva bodo nadaljevali tudi v prihodnje. V zgodovinsko dejavnost pa se vključuje tudi učenci osnovnih šol Dravograda s podružnicami in osnovno šolo Šentjanž. Na vseh spominskih svečanostih sodeluje z recitacijami, spisi in petjem. Občnega zbora sta se udeležili tudi ravnateljici osnovne šole neznanih talcev Dravograd Marjetka Rek Podgoršek in Šentjanž Dragica Jurjec, ki sta podprli aktivnosti organizacije in vlogo mladih pri ohranjanju dogodkov na območju Dravograda iz preteklosti. V letu 2015 bodo člani območne organizacije Zveze borcev za ohranjanje vrednot narodno-osvobodilnega boja Dravograd opravili vse načrtovane naloge, ki pa so povezane z zgodovinsko dejavnostjo in željo, da bi se vključevali in pridružili z aktivnostmi Planinskega društva Dravograd z namenom pohodov do spominskih obeležij. Prva takšna aktivnost bo že srečanje pri Junčku. Poskušali pa jih bodo izvesti še več. Natanko pred 70 leti se je končala druga svetovna vojna. Tem dogodkom bodo v Zvezi borcev namenili veliko pozornost. Osrednja proslava v Ljubljani bo 9. maja. Osrednja proslava Zveze borcev pa bo na Poljane 16. maja s pričetkom ob 11. uri, na kateri bo slavnostni govornik oče naroda Janez Stanovnik. Tretji marec 1945. Nemški vojaki gestapo obkoli Junčkovo domačijo. V srditem boju umre 16 partizanov. Požgejo domačijo in pobijajo domačine. Vojni zločin. Območna organizacija Zveze borcev Dravograd vsako leto na ta dan pripravi spominsko svečanost. Letos mineva 70 let od tega spopada Lackovega odreda, ki je doživel enega najhujših izgub v času druge svetovne vojne. Natanko 70 let je minilo od požiga Bogačeve in Junčkove domačije na Kozjem vrhu nad Dravogradom ter srditega spopada med gestapom in partizani Lackovega odreda. Člani Zveze borcev iz Dravograda so v sodelovanju z občani in učenci podružnične šole Ojstrica pripravili kulturni program v spomin na padle partizane in domačine. V popoldanskih urah, ko sonce že počasi zahaja za vrhovi Košenjaka, se je ob spomeniku pri Junčku na Kozjem vrhu zbralo članstvo Zveze borcev narodno-osvobodilnega boja Dravograd in ostalih gostov. Zadonela je pesem Moškega pevskega zbora Društvo upokojencev Dravograd, ki je odmevala po vrhovih Košenjaka, ko so na ta dan, natanko pred 70 leti, odmevali streli iz orožja. Končalo se je s požarom in pobojem. Letos, po 70 letih, pa s pesmijo in ponosom na dejanja, ki so jih storili borci Lackovega odreda za nas in za naše zanamce. Predsednik območne organizacije Vinko Krajnc pa je v svojem nagovoru poudaril. Na današnji dan pred 70 leti je na to področje Kobanskega prispel do Junčka in Bogatca Lacko odred, ki je tu pod Košenjakov plačal svoj največji davek. Partizani so se na tem področju večkrat zadrževali. Spomnimo, da sta novembra leta 1944 pogoreli Pečovnikova in Kohova domačija, v ognjenih zubljih pa so zgoreli domačini in borci. Povod za tako početje okupatorje je bila izdaja. Usodnega 3. marca 1945 je okupator kar dvakrat napadel Junčkov in Bogačev domačijo. Ker se je tega dne po uspeli akciji na avstrijski strani zadržal drugi bataljon Lackovega odreda. Prvi nemški napad so Lackovi partizani odbili in v tem boju smrtno ranili takratnega šefa dravograjskega gestapa in zloglasnega vojnega zločinca Placla.
Borci so bili ponosni na to zmago in nihče ni pričakoval, da se bodo Nemci tega dne še vrnili. Zgodilo pa se je prav to. Že v večernem času je sledil njihov drugi napad in to z druge strani z še številčnejšo in dobro oboroženo silo. Pri Junčku in Bogatcu so bili borci Lackovega odreda močno presenečeni. Vnel se je hud boj, ki je prisilil borce k umiku po globoko zasneženi čistini. Od vse povsod so bili izpostavljeni ognju sovražnega orožja. Hrabri bataljonski obveščevalec Kijev je svojim mitraljezom nekaj časa zadrševal pobesnele Nemce, svojim soborcem pa nakazoval smer umika. Boj pri Bogatcu in Junčku je bil eden najbolj tragičnih bojev Lackovega odreda z Nemci. V neenakem boju je padlo 16 partizanov, med njimi dve partizanki. Okupator se je maščeval tudi nad domačini, jih pobijal, obe domačiji Junčkovo in Bogačevo pa požgal. Košenjak je bil nema priča strašne tragedije. Tako je bilo življenje tu pod Košenjakom v začetku marca 1945. Opozoril je tudi na današnje razmere, ki so vse prej kot rožnate in še posebej na tiste, ki želijo spreminjati zgodovino. Prav pa je tudi, da na teh svečanostih izrazimo kritiko sedanji oblasti in politiki. Razmere v naši družbi so tako v gospodarskem kot političnem in moralnem smislu podobne razmeram v 30 letih preteklega stoletja, to je desetletje po drugi svetovni vojni. Podjetja kar po vrsti propadajo, število nezaposlenih se iz leta v leta veča, delavci imajo iz dneva v dan manj pravic, socialne razmere postajajo nevzdržne. V 23 letih samostojne Slovenije je en del politike, kot sem že dejal, podpiral narodno-osvobodilno borbo, drugi del pa rehabilitiral medvojne kolaborante. Oboji pa so dopuščali krajo družbene lastnine in uničevanje gospodarstva. Medtem, ko smo se prepirali, kdo je bil med vojno na pravi strani, so te elite oropale in zadolžile Slovenijo. In zaključil. Bodimo na strani upornikov in vstrajnikov in imejmo ob tem za vzornike tiste, ki so bili pred 70 leti na pravi strani, na strani zatiranih. Hvala. Na spomenik, na katerem je vklesan spomin na žrtve boja pri Junčku, je delegacija v sestavi podžupan Tone Preksavec, predsednik krajevnega odbora Zveze borcev narodno-osvobodilnega boja Dravograd Edo Naglič in član policijskega veteranskega društva Sever za Koroško Ferdo Abraham položili cvetje in prižgali svečko. Tako kot vsako leto so se tudi letos odzvali učenci podružnične osnovne šole Ojstrica in spomnili o ljubezni do domovine. O domovina! Smo te ljubili dovolj. Kako bi te mogli ljubiti še bolj? Ste tisočkrat mokri in lačni, prezebli. Braneč, že vsak razor smo prehodili. Ti pa je pred sabo ob temnih nočeh. O hrepenenju in domovini. Kjer krila je razpelo hrepenenje. Tukaj postoj. Tu na teh tleh, kjer se nekoč končalo je življenje. O vrnitvi iz gora domov k materi. Ne vrnejo ga gore. Ne vrnejo ga gore, zdaj je njihov, ker sklinil se sovražnikov obročje. Ne vrnejo poti ga, kjer hodil je, otrok še, ne vrnejo ga materi v naročje. Pesem Ptički pa je zadonela ob zaključku nastopu učencev. Ptička, ki sladko žgoliš, veter, ki v vejah šumiš, nesi pozdrav preko dobrav, daleč tja v rodno mi vas. Spominske slovesnosti se redno udeležuje Matko Kavtičnik Tadej, ki je bil udeleženec partizanskih bojev na Koroškem, član Zveze borcev in član moškega pevskega zbora Društvo pokojnic v Dravograd. V pogovoru pa je spregovoril o svojih spominih iz tistih časov, ko se je zaključevala druga svetovna vojna. Ko se obiščamo take in podobne dogodke, se vrne nazaj misel in bolečina, ki je bila takrat, ko so mi pred
43. leta izselili starše, ubili so mi dva brata in življenje je teklo naprej, seveda, ampak borba je bila, ko bi rekel, strašna. Če smo danes tukaj peli, moram povedati, da če bi v partizanih pesmi ne bilo, ne bi preživeli. Lačni smo bili, smo zapeli, žejni smo zapeli, zaspani smo zapeli in kaj svem, pesem je nas budila in budrila naprej, da smo zdržali tistih, ki nismo padli. Spoštovani gostje, dovolite mi, da se ob koncu današnje slovesnosti zahvalim organizatorjem, krajevni in občinski organizaciji Združenja borcev za vrednote NOB Dravograd, občini Dravograd, krajevni skupnosti Dravograd, Prapoščakom, vsem nastopajočim in drugim, ki so po svojih močeh prispevali svoj delež k današnji spominski svečanosti. V Sloveniji imamo ženske v poprečju slabšo plačo kot moški, a imamo višjo izobrazbo. Napredek je, a boj žensk še vedno traja. Društvo upokojencev Dravograd ob 8. marcu, dnevu žena, vsako leto povabi vse občanke, žene, mamice in babice na prireditev, ki jo organizirajo v sodelovanju z Osnovno šolo neznanih talcev Dravograd in občino Dravograd. Tudi tokrat so prišle mnoge mamice, babice, žene, tiste, ki se jim praznik ne zdi preživet. Skupaj so preživele nekaj lepih trenutkov. Jedilnica Osnovne šole neznanih talcev že dolgo ni bila tako polna in tako prijetna kot v petek popoldne. Že na vhodu so člani društva upokojencev Dravograd, ki so pripravili prireditev, podarili rože vsem ženskam, mamicam in babicam. Prireditev ob dnevu žena je v programu društva upokojencev že tradicionalna in vedno dobro obiskana. Tudi zaradi lepega in pestrega programa, ki ga pripravijo otroci iz vrtca, učenci Osnovne šole neznanih talcev in člani glasbenega izobraževanja Katica. Koroška ljudska pesem Dočva nabira brančun in moški pevski zbor društva upokojencev Dravograd je bila uvodna pesem v prijeten večer. Dočva nabira brančun, ga ne se nabira Smejani, obrazi in ponosne mamice in babice so prisluhnile vrčevskim otrokom, ki so zapele šopek za mamico, jaz sem mala roža, jaz pa pojedem na zeleno travco in deklamacijo mama. Sledil je pester glasbeni program mladih, ki so svojim petjem navdušovali polno dvorano. Tako kot se za praznik spodobi, je vse prisotne v prekrasnem nagovoru nagovorila županja Marjana Cigala. Spoštovane gospodične, spoštovane gospe, dragi gospodje, lepo vas pozdravljam tukaj danes, seveda v imenu občine Dravograd in vam voščim lep dober dan. Čeprav praznujemo 8. marec kot mednarodni dan žensk, je ta s propadom socializma pravzaprav nekako izgubil svoj pomen, pa tudi svoj čar. Vendar pri nas, v naši občini Dravograd, se nas ta tradicija nekako še drži.
Verjetno se spominjate, da so včasih v podjetjih ženskam ob tem prazniku pripravili boljšo malico, malo kulturnega programa, kakšen kozarček vina in rdeč nagelj, pa še kakšno urico so lahko prej odšle domov. A žal je zdaj vse drugače. Vesela sem, da smem danes na tem mestu povedati, kako sama razumem ta praznik in seveda svoje misli deliti z vami. Še vedno smo, spoštovane gospe, tudi mame, tudi babice, tudi prababice in le mi lahko ustavimo ali nadaljujemo razvoj človeštva. Torej, spoštovane gospodične, spoštovane gospe, iskrene čestitke ob prazniku žena v upanju, da bi ga čim lepše praznovale. Prireditev se je tako, kot se je pričela, zaključila s pesmijo in pogostitvijo. Prireditev, ki ni bila samo eden od dogodkov, kot ga želijo nekateri mediji prikazati, in prav tako lepa in s pesmijo najmanjših obarvana bo ostala marsikateri mamici, babici v lepem spominu. Spomin, ki seže tudi nazaj v 80-a, 90-a leta, ko so v službah obdarovali žene s cvetjem, nagovori in praznovanjem na delovnih mestih. In če bi primerjali, kateri časi ob dnevu žena so bili prijetnejši, lepši, danes ali pred leti. Ja, pravzaprav praznovanje je vedno lepo in spomnim se praznovanja včasih, še ko sem bila mlajša, seveda mogoče tudi zaradi starosti je bilo toliko lepše, ampak vseeno bilo je čustveno, bilo je lepo, jaz bi zavrtela malo nazaj. Če bi zavrteli nazaj, ampak seveda glede na to, da je bilo danes preko 150 obiskovalk, žensk, mamic, babic in seveda kakšno besedo tudi za naše gledalke, ki bo spremljale to po televiziji. Ja, zagotovo vsem želim, da bi praznovale ta dan žena, pravzaprav, da bi bile ponosne na to, da smo ženske, da lahko v taki družbi tudi doprinesemo veliko, če le hočemo, ampak treba je delati, treba je skupaj držati in treba je pozitivno misliti. Iskrene čestitke tudi v mojem imenu, vsem mamicam, babicam in prababicam, vsem, ki danes ta dan praznujete. Prvi marec je svetovni dan civilne zaščite. Namen zaznamovanja tega dne je ta, da se v javnosti krepi zavest o ogroženosti pred naravnimi in drugimi nesrečami. Hkrati je potrebno krepiti zavest o vlogi civilne zaščite pri varstvu pred različnimi nesrečami in poudarjati pomen mednarodnega sodelovanja za zaščito človeka in njegovega okolja. Na osrednji slovesnosti ob dnevu civilne zaščite na Brdu pri Kranju je letos 69 posameznikov in organizacij prejelo priznanje civilne zaščite. Podelili so 7 plaket, 12 zlatih, 10 srebrnih in 39 bronastih znakov civilne zaščite. Nagrajenim so zaploskali tudi predsednik države Borut Pahor, predsednik vlade dr. Miro Cerar in minister za obrambo Janko Veber. Plaketo civilne zaščite je prejel Beno Kotnik zraven na Koroškem. Ja, letos sem dobil to najvišjo priznanje. Sem kar ponosen na to, da sem ga prejel. Ker to je, bi rekel, na tako priznanje za moje preteklo delo, v bistvu za življenjsko delo. V preteklosti ste bili na mnogih dolžnostih, predvsem pa ste bili v vrsti gasilcev. Ja, to drži. Predvsem sem bil skozi prostovoljno. Bil smo tudi nekaj del poklicno. In katere dožnosti ste upravili kot gasilec? Vse. Od pionirja, operativca do vodilnih. In tole priznanje, plaketa, je seštevek vseh vaših prizadevanj, vsega vašega dela v kolikih letih? Član gasilca sem že preko 50 let, pa če rečemo operativno, tam je na 40 let dela. Tako pa delo na doba. Ste na vse zadnje potem s tem priznanjem seveda ste zadovoljni? Ja, vsekakor sem zadovoljen. S tem tudi čisto odstopate že od svojih aktivnosti ali ste še pri gasilcih takole še kaj prisotni? Že vdajam, vse se mi nekako pokloplo, upokojil sem se in tudi z te odgovorne funkcije sem predal mlajšim. To ja, ampak sledite pa še in spremljate še njihovo delo vredno. Vsekakor, ne moreš iz kože, ne moreš iz tega, če se enkrat zravno. Še enkrat iskrene čestitke pa veliko uspehov naprej.
Hvala lepa. Srebrni znak civilne zaščite pa Zlatka Pšeničnik, članica štaba civilne zaščite občine Dravograd. Ste dobitnica srebrnega znaka civilne zaščite za leto 2015. Koliko časa in koliko let je že, kar delujete v civilni zaščiti v Dravogradu? Joj, to je pa že zelo dolgo, tako da ne vem, ne štejem več leta. Mislim, da je nek 38 let, kar delam tu zravno. Bile so različne prilike in različne nevarnosti? Ja, zelo velike in ne vem, rešimo jih vedno. Je naporno se odzvati klicu pomoči? Ne, to pa sploh ne, ker tista pripadnost, ko je v tebi, bo vedno, pa tudi, ko boš nehal, bo to ostalo. So kateri trenutki, ki se jih še vedno najbolj spomniš? Ja, najbolj se spomnim takrat pri Beganto, ko je bil plaz in ko so gospo, ravno takrat, ko sem prišla tja, so gospo prenesli ven. To je bilo pa res najbolj. Ta prizor je ostal? To je ostalo v meni. Kako, kaj pa kaj poplave? Tudi poplave so, vedno rečemo, groza. Kako se počutite, ko veste, da bi morali nekaj pomagati, pa pri vodi najteže verjetno, kaj storiti? Ne vem, to niti ne moreš opisati. Vedno si tam zravno in ko mine vse, takrat pač pol delaš. In kot dobitnica srebrnega znaka, verjetno to je delno priznanje, pravzaprav delno plačilo za trud, priznanje, da vas opazujejo, da vas vidijo v svojih naporih, je pa tudi verjetno delno poplačilo za ves trud in zadovoljstvo. Ja, zelo sem zadovoljna pa presrečna za to in dejansko čast mi je, da tudi drugi opazijo, da nekaj delamo. Pretekli teden je bila v Slovenj Gradcu ob dnevu civilne zaščite regijska proslava. Na njej so podelili bronaste značke posameznikom, društvom in zvezam. Znake so prejeli tudi Gasilska zveza Dravograd, Bojan Zavec in Bojana Flis, Vladimir Petrič iz Zavoda za gozdove in Zlatko Pokržnik. Letos je že sedmo leto zapored. Fotoklub Koroška pripravil na kulturni praznik 8. februarja. Ekstempore, na katerem je sodelovalo 10 ljubiteljev fotografije. Ustvarjali so v Vuzenici in v svoje objektive ujeli najrazličnejše detajle omenjenega kraja, ki je stisnjen med Pohorjem in Dravo. Ljubiteljski fotografi so posneli skoraj 100 fotografij, na razstavi pa smo jih videli polovico. Več je povedala predsednica društva Metka Jeromelj. Vrata v klub so odprta za vse. Res da je, da se mogoče starejši malo bojijo, da nimajo toliko kreativnosti oziroma da ne obvladajo toliko dodatni, kot so Photoshop, Lightroom, ampak da nimajo pravega fotoaparata, ampak jaz prvo še vedno trdim, da fotoaparat ne naredi fotografa, ampak oko je tisto, ki naredi fotografa. Lahko imaš najboljšo opremo, pa če nimaš očesa, ne bo verjetno kaj. Tako da v trenutno klubu je res mlajši kader. Ena je celo, ki bo leto šla študirati fotografijo v Sežano. Tako da se trudimo. Kdorkoli ima željo po fotografiranju oziroma druženju z nami, je dobrodošel. Vrata so odprta, tako da vabljeni. Leto ste rekli, da se je prijavilo 10 fotografov na ekstempore. Naredili ste skoraj 100 fotografij oziroma prijavljenih je bilo. Kako pa je potekal izbor, katere fotografije postaviti na razstavo in kako ste izbrali tistega, ki je po mnenju ne vem koga naredil najboljšo fotografijo? Je tako, samo glasovanje je tajno. Pogoj je, da vsi, ki so sodelovali na ekstemporu, da oddajo svojo glasovnico z prej že dogovorjenimi, kako se glasuje. In seveda zmaga oziroma v izbor prvih 40 pridejo tiste fotografije, katere dosežejo več točk. Tokrat je v letošnjem letu je prva fotografija bila izbrana avtorja Borisa Kašnika, ki je fotografiral elektrarno Vuzenico. Verjetno spremljate že nekaj časa izdelke
fotografov, seveda tudi svoje, kaj bi lahko rekli, se kvaliteta dviguje, vaša usposabljanja rodijo kakšne sadove oziroma koliko se uporabljajo na različnejši efekti pri samem nastajanju, razvijanju fotografije? Pri sami fotografiji je prvo pomembno, da je sploh narediš. Potem v današnjem času je že redkost, da se kdo ne bi poslužil Photoshopa oziroma mogoče samo barve izboljšal, dodal malo ostrine, ampak je kar tega. Drugače pa ne rabi se bati kdo, da bi lahko izostal. Je pa res, da malo novejši člani mogoče imajo probleme na začetku z samim poznavanjem osnov fotografije in potem to v klubu skupaj nadgradimo. Z vse fotografije, ki so prišle v izbor, smo šli skozi, pokomentirali, kje bi bilo lahko boljše, na kaj je treba paziti, kje mora biti malo več roba, kam mora se fotografija zasukati, odvisno z kjere strani je delana. Tako da stojimo ob strani in sodovi so. Hvala lepa. Veliko uspešnega dela še naprej, pa se vidimo, kje je prihodnje leto, že veste? Vuzenica je še v dogovoru, vas pa tudi vabim, da pridete, ko bomo imeli dogodek v Vuzenici, pa tudi v Slovenj Gradcu, ko bomo imeli ta dan fotografije 18. aprila. Razstavo si lahko ogledate v infopisarni vse do 29. marca. V petek 6. marca je dvorec Bokovje doživel še eno zanimivo postavitev razstave. Člani lovske družine so namreč v njegovih prostorih na ogled postavili nagačene živali, ki imajo svoj življenjski prostor tudi na našem območju. Tako na razstavi lahko vidite od medveda, lisice, bobra, številne ptice, polha, sove in še in še. Marko Kogelnik, ki je idejni vodja razstave in hkrati starešina lovske družine Libeliče, nam je povedal. Že kar nekaj let ni bilo lovske razstave v lovsko-gojitvenem bazenu Dravograd, kateri pokriva tri lovske družine, Libeliče, Bokovje in pa Dravograd. In letos so pravzaprav trije dogodki, ki so vplivali na to. Prvič je bila je želja, da nekaj naredimo, ker že toliko let tega ni bilo. Kot drugo, v Dravogradu pripravljamo nov turistični produkt, to so bajže barona Kometra, ki je domoval v dvorcu Bokovje in je bil strasten lovec in je tudi zato razstava v dvorcu Bokovje. In pa kot tretje, na kmetiji Klančnik v letošnje leto pripravljajo biološko učilnico, imamo zbranih ogromno število nagačenih živali in je bil tudi to vzrok, da to pripravimo res dobro, kvalitetno in poučno. Nagačene živali, ki jih lahko vidimo na tej razstavi, so pravzaprav uplenjene v našem okolju, drži? Vse te živali so uplenjene v našem okolju, kajti naše okolje premore še veliko, veliko več živali. Tule bomo lahko videli približno 90 vrst različnih živali nagačenih. Vseh ne smemo več loviti, tu so stari preparati še iz časov, ko se je to lahko lovilo, danes zakonodaja več ne dovoljuje vsega tega odloviti, so pa to živali, ki živijo v našem okolju. In kaj vse lahko vidimo? Tu je paleta različnih obvodnih in vodnih živali, potem je različna paleta ptic ujed, morda zelo zanimiv pogled na medveda, na volka, na svizca, na planinskega zajca, bobr, vidra, neki sta tudi že v naši Dravi, res, res veliko različnih živali. Lovci tudi čez zimo ne počivate, vse leto pravzaprav imate veliko dela. No, prisotni moramo v lovišču biti skozi. To nas tudi koncesijska pogodba, ki smo jo podpisali z državo, ki je lastnica lovišča, zavezuje. V zimskih časih nekje do novega leta se še izvaja lov, po novem letu še morda samo kune in pa lisice, ostale živali je zakon zaprl za lov. Nadziramo lovišče, če pade visok sneg, takrat smo mi tisti, ki preskočimo prvi živalim divjadi na pomoč z gaženjem snega, z urejanjem stez, z podiranjem dreves, kjer te živali lahko najdajo svojo hrano in če je res predebela snežna odeja tudi z zalaganjem krmišč. Kot ste prej dejali, se lovci tudi kulturno udejstvujete, imate svoj pevski zbor in pa sestav rogistov. Seveda, brez kulture ni naroda in brez kulture tudi ni društva, kot je lovska družina ali lovsko društvo. Na Koroškem imamo tri lovske zbore. Vse naše lovske prireditve popestrijo z svojim petjem in pa dva zbora rogistov, ki prav tako data tisto svečanost vsakemu lovskemu dogodku. Morda samo še beseda dve o vaši biološki učilnici. Kje nastaja, kdaj se odpre?
Ja, biološka učilnica je prišla pravzaprav ideja iz poslušanja turistov in opazovanja turistov, kaj jim paše pogledati, oziroma da je velika večina ljudi neukih, kar se tiče lova divjadi in razvoja divjadi v lovišču. In ker se na kmetiji Klančnik že kar nekaj let ukvarjamo z izletniškim turizmom, smo se odločili, da bomo na naši kmetiji napravili to biološko učilnico, ki jo danes predstavljamo že tudi tu v dvorcu Bukovje. Seveda bo v nadaljevanju opremljena tudi z zvoki različnih živali, da se bo dalo videti sledi različnih živali in z predvajanjem filmov iz sveta živali. Komu bo namenjena? Namenjena bo vsem, to se pravi vsem turistom, predvsem pa bi radi pritegnili otroke, kajti vzgoja otrok je tista najbolj pomembna, da potem, ko kot mlad sprejmeš eno informacijo, jo držiš skozi vse življenje. Ne? In veliko krat se sprašujemo, zakaj tega ne vejo, ja, kdo jim je pa povedal. To je predvsem namenjeno vzgoji in izobraževanju otrok. Na otvoritvi so sodelovali rogisti, moški pivski zbor Štefan Goršak-Čaki, pozdravila jih je tudi županja Marjana Cigala. Razstava je še vedno na ogled in sicer vse do petka, 13. marca, med 9. in 18. uro. Vabljeni vsi, posebno še družine z otroki. In še krajša novica, minulo soboto, 7. marca, je gasilska mladina tekmovala v znanju iz gasilstva na nivoju občinske gasilske zveze. Tekmovanja so bila sestavljena iz teoretičnega in praktičnega dela in sicer na treh nivojih. Tekmovalo je 16 ekip, zmagovalne pa se bodo udeležile regijskega tekmovanja gasilske mladine, ki bo to soboto, 15. marca, v Dravogradu. Tam bomo tudi mi z našo kamero. Še na prireditve vas bomo povabili. V četrtek, 12. marca, bo ob 16. uri koncert Šempetrskega šopka v Domu starostnikov Črneče. V petek, 13. marca, koncert Dravograjskega seksteta z vokalno žensko skupino Galina v dvorcu Bukovje ob 19. uri in 30 minut. V soboto, 14. marca, ocenjevanje mošta v Trbonjah ob 18. uri v organizaciji Sadjarskega društva Dravograd. In še športni dogodki se bodo zvrstili v soboto in nedeljo, več o njih pa v stičišču. Toliko za danes. Vidimo se znova čez teden dni. Srečno!